z opeko lahko zgradiš hišo, lahko stopiš gor, da dosežeš nek predmet. Če bi imel kaj tega talenta, bi lahko kaj izklesal verjetno noter, kakšen kipec naredil. Lahko jo imaš namest klopce, lahko jo imaš namest lojtre, če jih daš več lestve. Če bi jo razbila, bi jo imela za lončance, za to, da voda lepše odteka. Po mojem, da gre to za čisto navadno opeko, se da po asfaltu lepo risati s tem. Podstavek za avto, da ne zdrsi, za letalo, če bi ga imel. Sedež, eksperiment pri malih sivih celicah, utež, ovira. Lahko bi se čevel zavezal, če bi bil manj utrujen, tako, če bi bil bolj, tako. Potko. Na vrtu. Več potk na vrtu. Lahko jo imaš celo za likalnik. Če nimaš likalnika, pa jo mogoče postaviš na sonce, da je topla. Pa potem, ali pa samo obtežiš, da zgladi gube. Rabila bi zdaj trenutno kakšne dve za eno misco si narest, ali pa štiri, no, da bo isto stala. Lahko kaj narišeš, napišeš na njo matematične izračune. Lahko si jo mečeš, kdo dlje vrže.